Magnifico je car. Majke mi car. Nama pride pod kožo, nama zeze in... Fura svoj stil. In je car. Hirakama hirago. Dobrodošli v Dom Svobode. Hvala. Prosim. Imamo na izbiro dva komada, ne? Ja. Ih bomo probali, bomo videli, kateri vama leži bolj. Smeh in iskrica v oči. In beseda. Samo malo, malo bite tako, malo neču jako, malo bite za onako. Ko je prišlo od tega, da si pa vedel, da je to nekaj, kar hočeš početi, da se najdeš v temu? Od majhnega tako, rad sem imel to, ne. Dobro. Pa tudi želel sem si to, kar zdaj počnem, sem se nisem upil sploh reči, da veš, mislim. Sem jaz zdel, da to pa že ni za nas, mislim, bi z take navadne familije, a veš, kaj ni. Umetnik je se sam po televiziji videl, ne. To je za ne druge, to ni za nas. Nenormalno se mi zdijo inteligentne, za svoje leta me prekašajo, se mi zdijo v resnici. 2, 3, 4. Če bojo ohranile to, da bodo lahko izvajali z levo roko stvari, bojo zvenele fantastično, koliko je tudi zvenijo fantastično, kada to počnejo. Take so se mi zdijo tudi po karakterju, ne. Neka ležernost in ljubkost jih preveva. Moči, v glasbi uživala sva vse noči, delava, kar naju veseli, vedno znova sva inspirirani. To je najna življenjska zgodba do sedaj, mogoče je le košek, a je vse za zdaj. Okej, nekaj sem spelo. Jonas, kako si zadovoljen s svojim prevodom? Kako sem jaz tam napisal ono vrstico? Kako? Je šlo iz glave. No, to je bil razpad sistema, kaj ne da? Malo. Pa potem razpad samozavesti. Samo malo. Pa potem sta se spogledali in potem, joj, sej ne vem, in panika. In to, da ni šla točka v maloro, nekako sta se rešili, ampak vaju pa moram ukregati, no. Take napake si ne moramo privoščiti. Kaj si pa napisal tam, tazga? Tist, kar sta peli, potem na koncu je spomenila, ne? Isto, pol se ponovi. O, Marija, na pomoči, oj. To je svalil, ne?
Okregani, okregani, jaz sem fan in navijam, navijam, želim si, ker sta pojavi, ker sta li, točno za na evrovizijski odr, ampak tega pa ne sme biti, to je treba nadrkat.